Praporščaki, mirno, častni pozdrav! Mirno, na mesto, zmor, na mesto, prosto. Spoštovane udeleženke in udeleženci današnjega tradicionalnega dviga slovenske zastave v počastitev dneva samostojnosti in enotnosti tukaj na Sabotinu, ker je pred 33 leti prvič zapapolala slovenska zastava. Pesnik Bajron je zapisal: govori se, dobri stari časi. Veste, vsi časi so dobri, ko pripadajo preteklosti. Konec navedka. Veste, tudi časi pred 33 leti je danes preteklost. Vendar tisti čas ni dober, zato ker je preteklost, ampak zato, ker smo tedaj uresničili tisočletne sanje Slovencev o samostojni državi. Veste, vsak normalen človek potrebuje dom, družino in domovino. Potrebuje pa tudi svojo državo. Mi jo imamo že 33 let. Za njo smo se odločili, delovali, se bojevali in zmagovali z znanjem, hotenjem in pogumom. Danes v imenu območnega združenja veteranov vojne Slovenije veteranov Nova Gorica, Društvo veteranov Sever, Severno Primorske, območnega združenja veteranov vojne Slovenije Brda in združenja VSO Severno Primorske, posebno med nami pozdravljam župana mestne občine Nova Gorica Sama Turela, podžupana mestne občine Nova Gorica Marka Trebušona, direktorja uprave mestne občine Nova Gorica Aleša Markovčiča, podpolkovnika Igorja Žilina, poveljnika teritorialnega polka 1. brigade Slovenske vojske, vojaškega kaplana Milana Preglja in vse prisotne praporščake. Sedaj pa po zdravni besedi vabim podpolkovnika Igorja Žilina. Spoštovani visoki gostje, praporščaki, predsedniki in predstavniki veteranskih organizacij, dragi prijatelji, ki smo se danes zbrali, da počastimo dan samostojnosti in enotnosti v tako lepem številu, kljub vsemu. Ta praznik se mi zdi, datum tega praznika se mi zdi tako malo ponesrečen. En dan po Božiču, v tem božičnem novoletnem razpoloženju, danes praznujejo sosednje države tudi god svetega Štefana.
državna proslava, smo že pozabili, je bila pred enim tednom. Namesto krajevnih proslav, večinoma smo imeli božično-novoletne koncerte, ampak upam si trditi, da na Goriškem je bilo zaznati tudi, da danes praznujemo. Niso po nebu leteli samo jelenčki, papeli, kragulčki in zvončki, ampak smo imeli priložnost videti tudi slavnostne dvige slovenske zastave ob zvokih naše Zdravljice. Če sem prav preštel, smo danes v teh dneh 14-tič dvignili slovensko zastavo. In to po zaslugi veteranskih organizacij, predvsem območnega združenja Zveze veteranov vojne za Slovenijo, veteran Nova Gorica, ki vse skupaj nekako to poriva naprej. Veteranske organizacije so nevladne organizacije, ki delujejo v interesu države na področju domoljubja in obrambe. Zdaj, nevladne organizacije, ko slišimo ta izraz, tako, mislim, da so dobili tak negativen prizvok, češ, da samo koristijo državni denar, ampak za naše goriške veterane lahko trdimo, da si karkoli že dobijo od države, da si zaslužijo in so promotorji domoljubja na našem koncu. In vzor tudi nam, Ministrstvu za obrambo, Slovenski vojski, pa verjetno tudi ostalim, kako se domoljubje prenaša na mlajše generacije. Zato vsa zahvala in pohvala veteranom. Naj živi Slovenija! Hvala lepa. Pred 33 leti smo vzeli svojo usodo v svoje roke in Slovenijo dokončno postavili na zemljevid Evrope in sveta. Ta odločitev je bila potem potrebno braniti z orožjem, krvjo in življenji naših sobojevnikov. Veste, vojna je kruta, ker dopušča samo dve smeri. Odločnost, hrabrost, ljubezen in življenje ali pa neodločenost, strah, sovraštvo in smrt. Katero boš izbral, je pa odvisno od časa, prostora, okolja in usode. Vendar, kot je zapisal Simon Gregorčič, usode ni, usoda svoja, to si ti. Pred 33 leti se nismo ustrašili agresorjega števila, tehnike in brutalnega početja, ker smo imeli pogum, znanje in hotenje. Zato se nam zmaga ni mogla izmuzniti. Spoštovani, sedaj pa k slavnostni besedi vabim župana Mestne občine Nova Gorica, Sama Turela. Spoštovani praporščaki, predstavniki Slovenske vojske, predstavniki veteranskih organizacij, prinašam pozdrav v svojem imenu in imenu Mestne občine Nova Gorica vsem tistim, ki smo se na to jasno jutro tradicionalno zbrali tu na Sabotinu. Hkrati se zahvaljujem vsem veteranskim in domoljubnim organizacijam, ki, kot smo slišali, v teh dneh slavnostno dvigujejo zastave v počastitev praznika, dneva samostojnosti in enotnosti. Letos mineva 33 let od takrat, ko smo Slovenci izkazali enotnost in ko smo se s plebiscitarno večino odločili za samostojno državo. Mogoče se nam dan danes kdaj zdi to samoumevno, če pogledamo okrog sebe, nedaleč tudi na vratih Evrope divjajo vojne in se kažejo želje potem, da bi ena država drugo podjarmila, jo zavojevala in ukradla samostojnost. Mi smo si jo izbojevali, danes jo imamo in zato smo lahko na njo ponosni.
Jaz upam, da se bomo v naslednjih letih še velikokrat srečali ob tem lepem prazniku, v takem lepem dnevu dvignili zastavo, predvsem pa zrli vanjo z zadovoljstvom in ponosom. Naj živi Slovenija. Hvala lepa. Sedaj pa ena pesem. Slovenski vojni veterani. Slovenski vojni veterani, pod slovensko zastavo zbrani, nismo bali se usode in preteklosti zablode. Odločno odšli smo v boj, branili zemljo in rod svoj. So vragu pokazali, kdo je vojak, ki bojuje se kot ne vsak. Mi ponosni smo na naš boj za večni slovenski obstoj. Naša zastava ponosno vihra od Prekmurja do morja. Nagelj ponosno zdaj cveti, rožmarino mamno diši, lipa svobodno dehti, to zasluga je naših bojnih dni. Spoštovani, v imenu območnega združenja veteranov vojne Slovenije veteran Nova Gorica, Društva veteranov Sever, Severno-Primorske in območnega združenja veteranov vojne Slovenije Brda vam čestitam ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Želim vam vse dobro v letu 2025. Naj živi Republika Slovenija. Tako, glede na vremenske razmere ne bomo čakali prav do poli, bomo kar začeli, ne? Menda smo kar nas misli, bet smo tle. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha, Gospod z vami. Zbrali smo se tukaj pri sveti daritvi, da molimo in poprosimo za našo domovino, na nek način za nas same, da bi bili odgovorni državljani, pripravljeni narediti vse, kar je v naši moči. Da bodo naše molitve pred Bogom dosegle svoj namen, iskreno premislimo in se pokesajmo za vse, kar smo dobrega opustili ali slabega storili. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Molimo. O Bog, neskončna modrost, ti vse čudovito urejaš in vodiš. Usliši nas, ko te prosimo za našo domovino. Vsem, ki so odgovorni za skupno blaginjo, nakloni pravo modrost, nam državljanom pa daj poštenje, da bosta med nami sloga in pravičnost in bomo tako živeli v miru in blagostanju. Po Kristusu, našem Gospodu. Vse veste, en župnik je rekel, zunaj zima mraz, zebe mene vas, amen. Ni tako hudo, ne? Samo par misli, par besedic ob tem današnjem prazniku. Domovina je nam zaupana, zato da lahko uresničimo svoje poslanstvo, da lahko uresničujemo tiste skupne načrte in želje, ki vsakomur potem omogočajo, da živi človeka vredno življenje z vsem dostojanstvom in z vsem ponosom. Odločitve, ki jih človek sprejme, mora sprejeti tudi s pravo mero duha. Tistega duha, o katerem smo slišali tudi v današnjem evangelskem odlomku, ki nam daje, kaj in kdaj govoriti. In modrost, ki bi bila potrebna za naše skupno življenje, ne more in ne sme biti samo sad naše tuzemeljske moči, ampak se mora napajati iz večnosti, iz tiste Božje bližine, ki nam zagotavlja, da je naše življenje smiselno in da je vredno delati za dobro. Tudi pred 33, 34 leti
So mnogi molili za samostojnost, za odgovornost, za priložnost, da bi uresničili to, kar nam je zaupano. Tudi danes položimo na ta oltar svoje molitve, da bi naša domovina, naša država bila razumna, da bi uresničevala vse tisto, kar potem človeka dejansko ohranja pri dostojanstvu. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli ta kruh. Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po tvoji dobroti smo prejeli to vino. Tebi ga prinašamo, sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Molite, da Bog vsemogočni Oče sprejme mojo in vašo daritev. Naj sprejme Gospoda daritev svojih rok. Hvala in čast tvojim. Blago tudi nas, Dobri Bog, posvetite darove in tudi nas sprejmi v duhovno daritev, da bomo vsem ljudem prinašali tvojo ljubezen. Po Kristusu, našem Gospodu. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti, prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: Vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: Vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Smrto znanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne priješ v slavi. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu, spopolnijo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Petrom in zasluženim škofom Jurijem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajanje, in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, z njenim ženinom, svetim Jožefom, svetim Štefanom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu Jezusu Kristusu. Naš odrešenik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Gospod Jezus Kristus, ob tvojem rojstvu so angeli oznanjali mir ljudem na zemlji. Ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdijo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir naj bo vedno z vami.
v zavesti, da smo drug drugemu postavljeni na življenjsko pot, zato da si med sebojno pomagamo, da si prinašamo tisti resnični notranji mir, si ob današnjem, tudi državnem prazniku, podajmo roke. Jagnje Božje, ki Odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da priješ k meni, ampak reci le besedo in ozdravljeno po moje duše. Gospod z vami, naj nas blagoslovi vsemogočni Bog Oče, Sin in Sveti Duh. Pojdimo v miru in živimo v miru. Lahko pa še zapojemo Sveta noč, ne Zekijo, njih tako, ta pravo. Sveta noč, blažena noč,